Včeraj so se v osnovni šoli Antona Aškerca v Rimskih Toplicah razveselili novega učnega čebelnjaka, ki so ga učencem slavnostno predali laški čebelari. Društvo je pridobilo sredstva na razpisu Prva čebela, ki sta ga razpisala Prva osebna zavarovalnica in Čebelarska zveza Slovenije. Ta učni čebelnjak je namenjen ne samo mladim, bodočim čebelarjem, ampak skratka vsem, tudi starejšim. Seveda dobili smo ga na račun dobrega dela čebelarskega krožka v osnovni šoli Antona Aškerca tle v Rimskih. Je pa seveda namenjen prenosu znanja na starejših, na mlade in računamo, da bomo vzgojili kakšnega bodočega čebelarja. Prav tle za Rimske Toplice, ki je izredno lep kraj, je pa se malo čutimo pomankanja čebel in čebelarjev. Namen čebelnjaka je seveda približati čebele mlajšim generacijam, kar pa v Rimskih Toplicah ne bo predstavljalo težav, saj vse več otrok obiskuje tudi čebelarski krožek. Ja, glede na to, da šolski čebelnjak obstaja že več kot 100 let, se pravi prvič je bil postavljen v šolskem letu 1907-1908, je to neko nadaljevanje tradicije. Res pa je, da v zadnjih 10 letih svojega čebelnjaka nismo imeli, ker smo ga mogli prestaviti stran od šole zaradi vse zakonodaje, ampak naši učenci so bili pod mentorstvom gospoda Krivca, ki je čebelar v Laškem, zelo uspešni tudi na državnih tekmovanjih z veliko priznanji in prav tako tudi v letošnjem šolskem letu, ko so otroci videli čebelnjak, so se vpisali v obvezni izbirni predmet čebelarstvo, kar 10 učencev, tako da imamo v naslednjem leto v 9. razredu že izbirni predmet in še 2 dela za predmetno stopnjo in za razredno stopnjo krožka, ki bo ta aktivno delala kar nekaj let po vsej verjetnosti. Prostor za učni čebelnjak je prijazno odstopila občina Laško, ki pa je na samem dogodku prejela tudi listino za čebelam prijazno občino. Ja, občina Laško že kar nekaj let uspešno sodeluje z čebelarskim društvom Laško in posledica tega skupnega tvornega sodelovanja je prav gotovo so 3 šolski čebelnjaki, ki v tem trenutku delajo v Laškem oziroma v občini Laško in pa seveda tudi naziv, ki smo ga dobili že drugič, prvič smo ga dobili leta 2013. V lanskem letu smo bili zopet uspešni in smo pridobili naziv, smo dosegli 2. mesto med občinami prijazni čebelam, na kar smo izredno ponosni in nekako nas tudi to navdaja z nekim priznanjem, da je občina Laško skupaj s čebelarskim društvom Laško na pravi poti. Vesel sem, da je čebelarstvo oziroma produkti, medeni produkti, da so en pomemben dejavnik v naši turistični ponudbi v Laškem, da se prav tako naša podjetja, kot je Termana Laško, Rimske terme in ostali, zelo dobro vklapljajo v samo ponudbo iz čebeljih, iz medenih produktov in mislim, da nekako nam skupaj, če se še bolj povežemo tudi na vseh ostalih področjih, kjer je pač možen, mislim, da se nam piše kar lepa bodočnost. Vsej pravijo nekako, da dokler bo čebele, bo tudi življenje. Ne? In jaz mislim, da vsak tist, ki nekako gleda vsej malce naravno ali pa z neko perspektivo, zeleno perspektivo v bodočnost, bi ne verjetno s vami želel postavil kakšen panj. Tipizirani učni čebelnjak s čebeljimi panji in čebeljimi družinami, ki stoji na idilični lokaciji ob osnovni šoli, je bil torej predan svojemu namenu. Če pomislimo, da je vsaka tretja žlica hrane odvisna od čebel, pa so nanj lahko ponosni tudi krajani in ne samo otroci, ki bodo odslej bogatejši za znanje o opraševalkah, ki skrbi za naše preživetje.